Pozdravljeni, spoštovani starši. Sem Albert Mrgole, predsednik nacionalne mreže Tom telefona pri Zvezi prijateljev mladine Slovenije. In v teh časih se srečujemo s stiskami, ki jih v bistvu doživljajo vse družine. Naša skrb so seveda otroci in odraščajoči in zaznavamo, da se v družinah povečuje stiska, v družinah se povečuje nestrpnost, v družinah je veliko jeze, v družinah je tudi nasilje in dogajajo se stvari, ki pravzaprav se ne bi smele dogajati in zaradi njih smo zaskrbljeni. Vemo, da je stanje tako, kot je in da v bistvu ste mnogi v stiskah, mnogi ste v zelo resnih stiskah, tako glede stiske, da nimate dovolj prihodkov, da vas skrbi za prihodnost, da vas tudi skrbi za zdravje, da verjetno doživljate izgube. Mnogo je tega. Otroci so doma in mnogi se ne znajdete. Mnogi ne veste, kako s temi šolskimi obveznostmi, kako jih motivirati, kako jih spraviti dol z telefonov in iz teh družabnih omrežij. In skratka, verjamem, da se v mnogih družinah, da se je nakopičilo zelo veliko tega, ko rečete, ne zmoremo več. Tukaj je težko zdaj reči, da imamo rešitev ali pa, da bomo rešili stvari, zato ker res ne kaže dobro. Kar pa mislim, da je pomembno in kar bi vam rad sporočil, je to, da v teh razmerah je zelo pomembno, da v bistvu preživimo, da preživimo z nekim psihičnim zdravjem, da preživimo kot ljudje, da preživimo z neko človečnostjo. In v bistvu o tem bi vam rad nekaj povedal. O tem, kaj lahko naredimo mi, tudi v še tako težkih razmerah, tudi pod še tako težkimi stresi, imamo še zmeraj neko notranjo moč, da ohranimo neko človečnost, da ohranimo to, kar je nam pomembno, da ohranimo v bistvu neko kvaliteto naših medsebojnih odnosov, v katere ne prinašamo tega, kar še dodatno otežuje. In ena stvar, ki jo imamo vsi na izbiro, je to, da v bistvu ne uporabljamo načinov, ki še dodatno otežujejo. Ti načini so to, da se pritožujemo, to, da ves čas nergamo, to, da gledamo samo, kako bo šlo vse na slabše, da ne vidimo nobenega upanja, da se ves čas jezimo in da smo tudi zelo vzkipljivi, da gledamo, kje je kaj narobe. Skratka, to so načini, ki zelo, jaz rečem, zastrupljajo naše okolje tega vzdušja, v katerem živimo. In v takem vzdušju seveda otrokom ni lepo. V takem vzdušju tudi partnerski odnosi niso taki, kot bi si jih želeli. In tudi nimamo neke medsebojne moči, da bi, bom rekel, kaj stopili čez kakšno oviro, da bi videli kaj bolj smiselnega in kaj lepšega. In glejte, to lahko spremenimo. Lahko pogledamo tiste stvari, za katere smo lahko hvaležni. In če nimamo ničesar drugega, imamo drugega.
Glejte, otroci imajo nas, otroci nas potrebujejo kot starše, zato da smo stabilni ob njih. In ja, glejte, lahko izbiramo tiste situacije in tiste načine in tista vedenja, v katerih je manj tega stresa. Lahko enostavno postavimo prioritete na tak način, da najprej naredimo nekaj takega, kar nas povezuje. Najprej naredimo nekaj takega, kar vnaša v naše domove, v naše vzdušje nekaj prijaznega. In glejte, če boste zmogli samo to, da zjutraj pomislite, od mene je odvisno, kakšno vzdušje bo v naši družini danes. In če samo pomislite, da boste vsakega, ki ga boste najprej srečali, pozdravili z neko hvaležnostjo in z neko prijaznostjo. V smislu, vesel sem, da te imam. V smislu, hvaležen sem, da imamo drug drugega. Hvaležen sem za to, kar imamo. In boste videli, da se bodo vaši odnosi začeli odvijati na drugačen način. In dajte si privoščiti kaj lepega, kar zmorete. A veste, prijazen pozdrav, prijazen pogled, prijazna misel, misel nekega upanja, kaj nas danes lahko lepega čaka. To so stvari, ki ne stanejo nobenega denarja. Tukaj imamo v bistvu vsi enake možnosti, da si to privoščimo. In mislim, da je res zelo pomembno, a veste, da ste v stiku s tem, da smo vsi v stiku s tem, ker to v bistvu tudi povečuje naše psihično zdravje, ki ga zdaj zelo potrebujemo. Druga stvar je ta, da je okoli nas zelo veliko strahu. Zelo veliko je neke negotovosti in strah je nekaj, kar zelo omejuje naše delovanje. Glejte, ena stvar je, da se temu strahu nekako izognemo, da mu ne pustimo, da se nas dotakne. Druga stvar je pa ta, da imamo spet lahko neko protivtež. Zelo pomembno je, da smo v stiku z občutkom varnosti. Za naše otroke je zelo pomembno, da se počutijo varno. Glejte, varno se počutiti pomeni to, da vem, pri čem sem. Da vem, kaj me čaka. Da se lahko zanesem na odrasle, ki so stabilni. In glejte, tukaj je spet nekaj, kar imamo vsi na voljo, da lahko izberemo. Lahko izberemo to, da se sami s sabo povežemo s tem občutkom, da smo odrasli in da smo tisti, ki smo otrokom neka stabilna oporna točka. Otroci potrebujejo neko stabilno oporno točko. In to spet pomeni, glejte, to je vzdušje, to je nek občutek. A ne, če se ves čas jezite, če izgubljate živce, ne vem, morda celo zlorabljate kakšne substance, potem ne moramo biti zanesljiva varna točka za otroke. Otroci rabijo, res rabijo zdaj ta občutek, da so na varnem. In če se ves čas jezimo, če smo ves čas v nekih sporih, če ves čas kričimo ali pa smo zelo eksplozivni, veliko jeze, glejte, to ni varno vzdušje. To ne daje otrokom občutka varnosti. In kar vam lahko rečem je to, da verjamem, da zmorete izbirati vedenja, ki ne škodujejo, če že ne premorete tistih vedenj, ki povezujejo. A veste, že to, da izberemo, da ne delamo stvari, s katerimi vnašamo v naše vzdušje napetost in da ni občutka varnosti, da ni gotovosti, da nas otroci ne doživljajo, kot da smo stabilni odrasli,
da otroci ne vedo, pri čem so. In tudi mi ne vemo, pri čem smo. A veste, lahko izbiramo, da tega ne počnemo. Da, jaz verjamem, da moramo dati kaj ven. In gledajte, tukaj imate, jaz upam, da imate ljudi, s katerimi lahko delite, kako je težko. In ja, kako verjamem, da imate te misli, da bi vse skupaj poslali nekam, da bi otroke nekam poslali. To je normalno, ampak gledajte, tega ne rabimo otrokom povedati. To lahko izrazimo nekje iz svoje stiske, ker je težko. In se postavimo nazaj kot neka odrasla, stabilna bitja, ki jih otroci potrebujejo in ki se zavedajo te odgovornosti. Res smo otrokom najpomembnejši. Tako da, spoštovani starši, to je naša želja, morda tudi neka naša podpora. Nekaj teh namigov najdete tudi na spletnih straneh Tom telefona, na Facebook strani Tom telefona. Najdete tudi veliko takih kratkih namigov na YouTube kanalu Albert in Leonida Mrgole. In želim vam, da ostanete v tej notranji moči, v tem upanju, da boste videli preko tega obdobja. In jaz verjamem, da bomo skupaj zmogli, da preidemo te čase in da izidemo zdravi, psihično zdravi in povezani med sabo. Srečno!